Torej, namen je bil, da pojasnim razloge, zakaj sem se odločil za to odločitev. Neposredno je povezana s postopkom prodaje delnic Mercatorja. In na nek način veste, kako je do teh delnic prišlo, kako je banka sploh pridobila te delnice. Torej, šlo je za to, da osnovni dolžnik ni mogel vrniti kredita in banka je zato zasegla delnice. In ves čas od tega zasega naprej je bilo jasno, da banka te delnice mora prodati. Zakaj? Zato, ker to ne sodi v portfelj bančnih kreditov. Delnice so tržni vrednostni papir, banka je spostavljena tržni tveganj in iz tega naslova je imela zaradi negativnih cenovnih razlik kar nekaj izgube. Poleg tega ni imela niti upravljavskih upravičenj, ker je regulator trga ta upravičenja odzel zaradi domneve, da je banka delovala usklajeno. Skratka, en kup razlogov, ne, da te delnice prodamo in tako smo zapisali tudi v strategijo, ki jo je potrdila vlada Republike Slovenije in tudi drugi ključni lastnik te banke. Torej, bom rekel, ta poteza, da delnice prodajamo v postopku, je bila potrjena strani vseh ključnih lastnikov. Naporov za prodajo delnic je bilo več v zadnjih dveh letih. To so bili najprej parcialni napori posameznih lastnikov. Na to smo pa na osnovi pobude uprave Mercatorja se odločili, da bomo naredili mednarodni, transparenten, dobro strukturiran postopek, zato da bi privabili čim več zainteresiranih investitorjev in da bi na koncu izbrali najboljšega. Na koncu, kot veste, ne bom govoril o vseh detaljih, je bil izbran en investitor, ki je svojo ponudbo odstopil in od tega trenutka dalje so se začela vrstiti pričakovanja, da bi od te ponudbe odstopali oziroma od tega postopka odstopili. To je kulminiralo na koncu v jasnem in eksplicitnem stališču enega izmed ključnih lastnikov, da nasprotuje prodaji delnic družbi Agrokor, ki je najbližji konkurent družbi Mercator. Med drugim seveda je bilo to argumentirano s tem, da lahko zaradi te prodaje pride do številnih stranskih posledic, ki bi imele negativen vpliv na slovenske dobavitelje, proizvajalce hrane, dobavitelje in na ekonomijo kot celoto. Torej, mi ne oporekamo takim razmišljanjem, ta razmišljanja so seveda povsem legitimna, preseneča pa nas to, da po dolgih in večkratnih postopkih, poskusov prodaje Mercatorja, da je do takega stališča prišlo na koncu, v sklepni fazi in da je v bistvu tako stališče v nasprotju z deklariranimi stališči v sami strategiji banke. Jaz sem to razumel kot, bom rekel, nek način nezaupnico, kot pomankanje oziroma razumel sem, da nimamo več legitimacije strani enega od ključnih lastnikov oziroma največjega lastnika banke in tako kot sem rekel v enem od zadnjih intervjujev, da ne želim delati za lastnika, ki ne želi delati z mano, zato sem se na tej osnovi odločil, da dam nadzornemu svetu nepreklicni odstop. Skratka, pri izvedbi strategije je ključna podpora lastnikov. Namreč strategija implicira številne ukrepe, ki so tudi nepopularni, zahtevni, zahtevajo odrekanja zaposlenih, zahtevajo odrekanja oziroma samo omejevanja v poslovanju banke, vse z namenom, da bi bila banka bolj stabilna, rezistentna proti šokom iz okolja. In seveda, ukolikor nimaš polne podpore, ukolikor nimaš polne legitimacije, je take ukrepe težko izvajati. Mene je žal čas prehitil, ampak s svojim odstopom sem dal možnost, da pride nekdo drug, ki bo nadaljeval izvajanje te strategije. Banka v zvezi s to odločitvijo ne trpi. Namreč jaz nadaljujem svojim delom in sem predsednik uprave vse do imenovanja novega predsednika uprave, ki bo nastopil delo z vsemi svojimi pooblastili, torej ko bo pridobil tudi vsa potrebna dovoljenja za to. Glede banke, banka kljub težavam v poslovanju, ne bom ponavljal, zakaj so
je soočena s temi težavami, je kljub temu ima visok potencial, banka je visoko likvidna in mislim, da je tudi rezistentna do šokov iz okolja in na koncu si upam trditi tudi to, da je bolje stoječa kot katerakoli druga evropska banka, kot marsikatera druga evropska banka. In v zvezi z banko oziroma njenim nadaljnim poslovanjem nimam kakšnih večjih skrbi. Banka res da potrebuje dodatni kapital, vendar to po novih standardih, ki so se spremenili in ki so višji. Sicer ima pa banka ta hip več kot kapitala kot kadarkoli prej. Tako da banka bo tudi v bodoče, sem prepričan, poslovala dobro. Upam tudi, da se bo čim prej kapitalsko okrepila in da bo tudi s te plati izkazovala potrebno stabilnost. Glede na to, ker v banko ne dvomim, sem tudi sam njen partner oziroma komitent, v tej banki imam vse prihranke in ne bom tako kot nekateri, ki so v zadnjih dneh najavljali, da želijo dvigniti prihranke, jaz jih ne bom, ker sem s to banko zadovoljen kot komitent. Hvala lepa.